Pri monitorju smo preizkusili dva nova telefona podjetja Nokia. To sta Nokia 7 Plus in Nokia 6.1, oziroma tole gre v bistvu drugo ime tudi Nokia 6 2018. Gre za telefona srednjega zmogljivostnega in cenovnega razreda. Tale večji model, se pravi ta 7 Plus, je nekoliko dražji, velja slabih 400 evrov. Manjši model je pa nekih 290 evrov. Zdaj, ta manjši model ima 5,5-palčni zaslon, pa 3 giga pomnilnika in 32 giga prostora za podatke. Večji, se pravi Nokia 7 Plus, ima pa 6-palčni zaslon, malo zmogljivši procesor, tudi več pomnilnika, konkretno 4 giga, pa hkrati tudi 64 gigabajtov prostora za podatke. Ena velika zanimivost obeh dveh teh naprav je to, da uporabljata sistem Android One. Gre v bistvu za neko tako bolj čisto različico Androida. To je program, ko so ga začeli pri Googlu že nekaj let nazaj, takrat z namenom, da ponudijo solidne telefone po zelo nizkih cenah za trge v razvoju, se pravi Indijo, Kitajsko in podobno. No, zdaj ta Android One je nekako se razširil v srednji rang telefonov, oziroma v nekaterih primerih tudi že v nekoliko višji rang. Gre pa za to, da ponujajo golo preobleko Androida, oziroma tako zelo osnovno preobleko Androida, tako kot si jo pri Google nekako želijo, brez nekih dodatnih programov in preoblek od proizvajalcev. S tem je sistem zelo odziven, ponuja zelo lepo odzivnost tudi na nekoliko počasnejših napravah, hkrati pa pač nimamo nekih dodatnih oblek oziroma programov proizvajalcev, to pomeni tudi, da se recimo programi ne podvajajo. Ne vem, naprimer program za fotografiranje ali pa za ogled fotografij, imamo tukaj pač samo Googleove programe, ne pa tudi programe od proizvajalcev. Zdaj, sistem Android One je na voljo na različnih telefonih od različnih proizvajalcev. Nokia je med tem, kar se tiče teh proizvajalcev, ki so pri nas na voljo, ena izmed bolj znanih. Je pa ta sistem nameščen tudi na Xiaomi-ov A1, ki smo ga preizkusili pred časom. No, tele dve Nokia sta pač zelo lep primer takih zelo solidnih telefonov srednjega ranga, ponujata zelo dobro uporabniško izkušnjo, tudi ohišja sta zelo kvalitetna, sploh tale večji, dražji model ima res elegantno ohišje, sploh v tej barvi v črni oziroma z zlato obrobo. Kaj več o obeh dveh teh telefonih in tudi kakšno besedo o Android One, pa seveda v reviji Monitor.